Pustolovščina v maskah se je pričela pred občino v središču Selnice ob Dravi. Z rajanjem, piskanjem in vriskanjem so maske in obiskovalci po ulicah preganjali mraz, da so lahko občudovali inovativnost mask. Če se potrudijo, je prav, da gremo pogledat. Kaj počenja kure? Odganja zimo z tem pač, kaj ima na sebi. Z vročim čajem. Vroče pa so bile tudi zgodbe, ki so jih predstavljali ribiči. Ja, to je najbolj vroča tematika v tem trenutku, ampak mi še vedno trdimo, da tudi Savudrijski val je Slovenija. To je Hrvatska. Ne. Mi Slovenije ne damo. Savudrijski val tudi tu je Slovenija. To je naše more. Kjer ste močnejši? Kjer ste Slovenska? Slovenija, Slovenija. Uvijek so bili Hrvati v prvom mestu. Ne na obali, pač pa pri znanem lokalnem kmetovalcu so na vdih dobile srpšnikove kure, ki so se v zgodovino selniških povork upisale kot najmaska leta 2018. Ne samo jajca, se grejemo v naših gnezdih, se imamo fajn, plešemo, pojemo, se skozi oglašamo, tako da dolg čas nam ni. Še jajca pa nosite oziroma nesete? Ja, saj ste videli, taka posebna, taka res čist posebna, neka između velikost. Strmšnik teh še ni dal v prodajo, ampak zdaj po povorki bo. Pust je pač širokih ust in poln šal. Običaj prihoda in predstavljanja mask v povorki vsako leto skličejo člani kulturnega društva Pauza. Da ohranjamo tisto, ko so že pred namci pravzaprav začeli, ne. To se, v tej smeri se trudimo, so pa nihanje, letos je malo manj, lani je bilo več, predlani še več. Lepo je pa, da res praktično skoraj cela selnica pride to pogledati, da se ne maskiramo za stojne oziroma za sebe. Pust je čas veselja za ljudi vseh starosti in oblik.